Na izredni seji so že potrdili prvi rebalans letošnjega proračuna, saj skupaj s Trebanjci načrtujejo gradnjo omenjenega vodovoda, za kar so morali zagotoviti potreben denar. Pri tem računajo na nepovratna sredstva na razpisu Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Projektantska vrednost je 2 milijona 200 tisoč plus DDV in seveda, če se želimo na tak projekt prijaviti, potem moramo imeti vse ustrezne dokumente pripravljene in med temi dokumenti je tudi proračun. Ker so jim ostala sredstva na računu, z rebalansom niso predvideli dodatnega zadolževanja. Tako ostajajo pri prvotno načrtovanih 200 tisočakih zadolžitve. Približno 60% denarja bodo sicer namenili naložbam. Teče pa že projekt poslovne industrijske cone, ki je v drugi fazi v letošnjem letu, tako da bomo tudi ta projekt letošnje leto zaključili in seveda potem je še nekaj manjših projektov, za katere smo tudi dobili denar na razpisih. Njihova največja želja pa je asfaltirati 300 metrov ceste skozi Mirno. Občina naj bi poskrbela za pločnik, direkcija za ceste pa za samo cesto. Zima bo sedaj naredila luknje in bojimo se, da ne bi prišlo do kakšne nesreče z kakšnimi težjimi posledicami. Obnovo cestnega odseka zato pričakujejo takoj spomladi.